Spoštovani gospe in gospodje, vrsti se pa vaša vprašanja. Prosim. Kosovo komisija prijela tudi včeraj prijavo strani samega ŠOS-a glede pač ugotavljanje suma zlorabe v tem primeru in tako naprej, oziroma korupcijskih dejanj. Gospod Kos je danes tudi to potrdil, torej da ste del prijave, kako to komisija? No, za to prvo prijavo jaz osebno nisem seznanjen, noben me ni poklical, noben mi ni nič povedal, pa tudi izjave za javnost o tej prvi prijavi, koliko jaz vem, je ni bilo. In ne vem, na podlagi česa bi Študentska organizacija Slovenije podala prijavo, se so oni dejansko celoten razpis oziroma razpisno dokumentacijo napisali, predlagali člane v razpisne komisije in mi ni jasno, na podlagi česa bi kolegi naši iz Študentske organizacije Slovenije podali prijavo. No, mislim, njihova razlaga je dejansko, so pričakovali z vaše strani, da boste mi podali pač svojo prijavo ta teden in se so pač želeli stvari razčistiti, še po domače reče, da se zato poslali pač v petek, oziroma če bi prijela, ko so komisija pač prošla za. Ja, ampak še vedno mi ni jasno, na kaj so se sklicevali, kaj jih moti v omenjeni prijavi. Če so oni ta razpis dejansko napisali, se so oni razpisno dokumentacijo dali v javnost, rok so sicer zelo kratek dali, ne. Ne vem, sploh če lahko se kakšno podjetje v tujini prijavi v tako kratkem roku, 15 dni, vemo, da to ni praksa, je pa zakonsko določeno, da tako tudi pravo, zaradi tega se ne sklicujemo na sam rok, kajti zakon tudi pravi drugače. Tako da, dejstvo je, da je bil omenjen rok prekratek, da se bi lahko kakšno drugo podjetje iz tujine prijavilo na omenjen razpis. In tudi to Mlada Slovenija podaja k Nove Slovenije moti, ampak ni protizakonito, zaradi tega ne moramo to izpodbijati. Ali imate kakršenkoli dokaz, da je minister Golobič vplival kakorkoli na razpisno komisijo, oziroma je kjerkoli od članov ŠOS-ov blizu pa stranke Zares? Ne, omenjenega dokaza nimamo in se tudi na njega torej ne sklicujemo. Je moralno pa sporno to, da je minister vseh študentov, študentski minister, hkrati solastnik podjetja, ki bo služilo denar na račun študentov oziroma študentske prehrane, prodaje bonov in tako naprej. To je moralno sporno in gospod Golobič se bi mogel končno odločiti ali bo minister vseh študentov ali kaj drugega, ali gospodarstvenik. Zakon pač ne prepoveduje, če ima on pač delež do 20%, ne prepoveduje, da pač posluje z Ja, se če bi gospod Golobič bil kakšen drug minister, tukaj ne bi šlo za nobeno navskrižno stvar. Če bi bil recimo minister za okolje, ne bi bilo sporno, ampak je študentski minister, ki bo kot minister vseh študentov, ki jih nenazadnje zastopa v vladi Republike Slovenije, na račun njih služi. Mislite, da so zdaj prilagodili prav zaradi Golobiča ta razpis jutri? No, to ne morem komentirati, ker nimam trdnega dokaza. Obstaja pa določene povezave, da je bil ta razpis prilagojen, kajti dejansko je sama razpisna dokumentacija tako sestavljena. Predvsem si lahko preberete razpis, ki ga ima Študentska organizacija Slovenije, objavljenega na spletni strani, .5.9, jasno pravi, kdo se lahko na ta razpis prijavi. Na zadnje pa ne bomo o tem niti razglabljali pa komentirali, sporno tudi to, da recimo danes je obravnava oziroma seja v državnem zboru, kjer se razprava poteka o tem, da se bi telekomunikacije prenesle na visoko šolstvo. Veste, zadnje aktualne zadeve v zvezi z ministrom Golobičem, njegovim deležem v Ultri, lažmi in tako naprej, kažejo na dejstva, da se to lahko tudi nekoč izkoristi z njegove strani, za njegovo podjetje. Kaj so te konkretne povezave, pač kar po vašem mnenju kaže na to, da pač je bil razpis pisan nekoč v Ultri? Poglejte, v razpisni dokumentaciji že vnaprej piše, da se na ta razpis lahko prijavi tisto podjetje, ki ima razvito mobitelno rešitev. Hkrati pa, kot dopolnilo za tiste, ki nimajo mobitela, piše samo za tiste, ki nimajo mobitela, vemo, da danes študenti imajo mobitel, ampak tudi, če ga nimajo, bo dopolnilna možnost brezkontaktna čip kartica. Dejstvo pa je, da bo tudi to čip kartico izdelovala Ultra DOO, kajti bo v celoti dobila
razpis. Torej, razpis ni prilagojen tako, da bi Ultra dobila razpis samo za to tiste ljudi, tiste študente, ki imajo mobitel, mobitelno povezavo lahko, ampak bo dobila razpis tudi za tiste, ki nimajo mobitela. Lahko bi pa prilagodili mobitelna rešitev za Ultra, za tiste, ki pa nimajo mobitelne rešitve, tisti študentje, pa bi dobil, na primer, kakšno drugo podjetje, prijavil se nazadnje tudi Bankart. Ampak to, kot kaže, razpisna dokumentacija tega ne omogoča. In to tudi je eno izmed dejstev, ki jih obžalujemo. Potem pa je še ogromno argumentov, zakaj je sporna mobitelna rešitev za študente, za plačevanje študentske prehrane. Namreč ta je predvsem dražja rešitev, teže se jo kontrolira, zelo lahko se zlorablja, ne nazadnje, jaz nekomu posodim svojo kartico in plačuje nek odrasel človek, ki ni študent, študentsko prehrano na moj račun lahko. Medtem ko pa bi bila precej cenejša rešitev brezkontaktna čip kartica, na kateri bi bili lahko tudi drugi podatki študentov, na primer od knjižnice, sposoje knjig, torej, pa do seznama, da si član univerze, pa do ostalih ugodnosti, ki jih študenti lahko koristijo in hkrati tudi čip kartica za študentsko prehrano. Marija Velović Delo, najprej vprašal, to je original zapisnika. To zapisnik. Ni razvidno, ne prosi, če nam da se polo originala, pa znači link, kako je? Prav. Kakšna razlika je med mobilno in pa mobitelno rešitvijo, ker vi govorite o mobitelni, ŠOS govori o mobilni. In pa kaj rečete na to, da pač ŠOS trdi, da ste prijavili na razpis zagotovila partija videla sposobnost izvedbe sistema za uporabo mobilnega telefona kot medicinskega sredstva. No, tukaj gre, najprej, da se grem do prvega vprašanja, kar se tiče tega dokumenta, zapisnika, da se ga najdete tudi na spletni strani, to ni nobena skrivnost. In na zadnje, tam je bilo prisotnih ogromno študentk in študentov in veste, to ni težko, da tega nekdo ta zapisnik poda. Je pa tudi na spletni strani objavljen študentsko organizacijo Univerze v Ljubljani. Mobilna rešitev, tukaj gre samo za način izražanja. Mobitelno rešitev pač je predlagalo podjetje Margento d.o.o., to dejstvo. Kar se pa tiče tega vašega zadnjega vprašanja, nasploh je stvar glede tega, da ŠOS govori to, vse je v razpisni dokumentaciji točno določeno, kaj in kako in kdo se lahko prijavi. In ne nazadnje kažejo tudi izjave generalnega sekretarja ŠOS-a na omenjeni seji. Jaz upam, da verjamete, da ta zapisnik originalen oziroma verodostojen, drugače ga lahko tudi na spletni strani pogledate, ampak govori, da je katero podjetje je dejansko favorizirano, da tisti ostali drugi ponudnik ne izpolnjuje pogojev. Ampak še pred zaključkom razpisa je to član razpisne komisije, generalni sekretar študentske organizacije Slovenije povedal. To je sporno, da že prej pride v javnost, kdo je na omenjem razpisu dejansko izbran. To je to laž, kar praviš os, da ste oba prijavitelja zagotovila, da boste... To je laž. Pogled, mislim, vprašajte generalnega sekretarja ŠOS-a, pa morda bo pa preklical svoje izjave, ki jih je povedal pred študentsko organizacijo Univerze v Ljubljani, pred najvišjim zborom. Kakšno vprašanje? Jaz se vam zahvaljujem za prisotnost na današnji novinarski konferenci oziroma izjavi za medije. Tako da, še enkrat ponovim, verjamemo, da bo protikorupcijska komisija začela čim prej z delom, da se študentom čim prej razjasni ta situacija, ki se že dejansko vleče na zadnje, že od leta 2005, ko so tudi ministrstvo za takratni minister, gospod Drobnič, že predlagal elektronizacijo študentske prehrane, ni pa bilo ravno posluha strani študentske organizacije Slovenije. Tako da, najlepša hvala vam in srečno.